pravila, gospod, enkrat še, pa vas bom odstranila iz tele razpravne dvorane. Prav? Kot še enkrat, tu veljajo določena pravila. In še nekaj, tale razprava in ta javna predstavitev mnenj ni bila sklicana zato, da boste tule politično obračunavali. Tudi jaz nisem in ne bi nikoli zlorabila tega inštituta, nikoli, da bi to počela in tega ne bom dovolila. In to, kar je zdajle storil, prosim, če greste, prosim, a greste po varnostnika, gospod, ne gre ven. Izvolite, več sreče prihodnič, pa naučite se obnašati v državnem zboru. Skratka, ne bom dovolila, da se ta razprava v tako smer, da se prelevi dobesedno to, kar se je zdaj zgodil, in moram reči, da sem zelo razočarana glede na to, kako je potekala skoraj vaš čas. Politične točke si pejte nabira drugam. Tudi vi, gospod Breznik, posebej kot podpredsednik komisije za človekove pravice, enako možnosti in za peticije. To ne, nimate nobenega, ni replike. Ob tem se bomo pogovarjala kje drugje. In zdaj še enkrat povem, kdor ne misli govoriti o temi, zaradi katere smo se tukaj zbrali, strpno, zaradi tega smo tu. Strpno, jaz vem, da so mnenja različna in jih dovoljujem. Samo ne pozivajte k lustracijam, ne vem, čim vse. Dajmo se usmeriti na sedanjost, dajmo se usmeriti na prihodnost in zavedajte se, da smo vsi v istem kotlu in da smo vsi za to, da se tudi kosti iz Barbara Rova enkrat zakopljajo in da se ta zgodba konča. Vsi smo za to. In ne delajte, prosim, ideoloških razkorakov še na temo sovražnega govora. To je nedopustno.